Pozdrav iz studija 136, to so Vesti na Vesti. Denis Arkić je izkoristil svojih 5 minut, ki mu jih je namenil poslanec stranke Zares in predsednik odbora državnega zbora za zunanjo politiko Ivo Vajgl po nedavnem obisku hrvaškega veleposlanika v Sloveniji in ga povprašal, kakšen politični nastop pričakuje od slovenskih kandidatov za Evropski parlament oziroma ali se bodo široko ustili sporom z Hrvaško. Mislim, da ja, v tem trenutku posebej zdaj, ko čakamo od reakcije, ko bomo čakali na odgovor, ne bo nobenega razloga za stopnjevanje retorike. Ne. Seveda pa nekateri živijo od dvignjenih tonov ne. In takoj, ko bo ta neka faza spet reševanja oziroma pogajanja, takrat je treba pričakovati, da se bodo oglasili na običajen način. Sicer pa, kako se razmeram na političnem prizorišču prilagaja oziroma ne prilagaja Vajgl sam? Jaz teh problemov, da bi se moral prilagajati nekemu specifičnem trenutku, nimam. Ker preprosto govorim vedno isto in mi je pravzaprav tudi vseeno, če me kdo posluša, prisluškuje, snema, karkoli že, zato ker imam samo eno verzijo. Približno pred pol leta je Ivo Vajgl lepo govoril. Napočil je čas, da zapremo odprta vprašanja. Kar jim je uspelo zapreti, so usta naveličenih državljanov. Medtem, ko se oni lepo srečujejo. Pravzaprav je predlagal sestanek veleposlanik. Predlagal je prvotno, da se dobiva na kakšnem kosilu. To je že staro dogovarjanje, ki se ni realiziralo. Jaz sem rekel, da imamo državni zbor. In da seveda sem se pripravljen z njim srečati v državnem zboru. Medtem, ko pa se nihče ne ukvarja z morebitnim okleščanjem stroškov za poslovna in velikokrat izredno izdatna kosila državnikov in diplomatov, ki jih jemljejo iz državne malhe, pa so ta ogrožena med učečimi. Država nameni letno dijakom za topli obrok okoli 38 milijonov evrov. Minister za šolstvo in šport Igor Lukšič meni, da to ni upravičeno oziroma, kot je sam dejal, ta denar ni racionalno uporabljen, saj naj bi se s tem v kuho in postrežbo sililo tiste šole, ki možnosti za pripravo toplega obroka nimajo. To je velika škola. Zato se je seveda nasit želodec domislil rešitev, kako naj bi ta denar vendarle vsaj deloma ostal otrokom. Ena varianta je, da bi otroke, dijake zavezali k nekemu odgovornemu odnosu do hrane na ta način, da bi neko simbolno ceno uvedli, tam od 5 do 10 evrov mesečno. S tem bi seveda se tudi obvezali, da bi uredili sistem tako, da se, kot sem prej rekel, dijaki dnevno prijavljajo in bi to nekako dijake prevezali na odgovoren odnos do hrane. Drugi ukrep pa predvideva, da medtem, ko so otroci zvezani za mizo, jih seksi učiteljice telovadbe pitajo s korenčki, kaj ti predlagajo, da bi obrok ne bil nujno kuhan, ampak najboljši, kar ga šola lahko ponudi. Na tak način bi lahko privrčevali in nekaj bi ostalo tudi za osnovnošolčke. Kaj ti? Gre za manjša ustica, manjše želočke. Ministrica za lokalno samoupravo in regionalni razvoj Zlatolasa Ploštajner pa je bila polnih ust optimizma in zaupanja vlado, da bo še v tem mandatu sposobna uspešno speljati projekt novih slovenskih pokrajin. Kolikor to ne bi verjeli, se tega niti ne bi lotili, ker je že vlada na začetku svojega mandata to dala v normativni program, pomeni, da resno verjame, da seveda lahko projekt pokrajin v tem mandatu uspe. Razlogi za tak optimizem najbrž tičijo v zlatinem principu ameriškega sna. Če so jo po študiju politologije na FDV-ju sprejeli na študij znanosti iz urbanih študij na Clevelandski državni univerzi v ZDA, da bi potem lahko postala direktorica razvojne agencije Kozjansko, na koncu pa še ministrica, potem je pa je vse mogoče. Poslanec socialnih demokratov Luka Juri pa v izjavi za javnosti izraža žalost nad izjavami Aleša Primca in predsednice NSI Ljudmile Novak glede statusa istospolno usmerjenih parov, ki je v grobem naj bodo homoseksualci, če že morajo biti, pravic, ki jih imamo, heteroseksualci pa jim ne damo. Njegov pristop pa je povsem drugačen. Moj predlog oziroma moje razmišljanje, katera bi bila rešitev, to je enostavno
dopolnilo zakona o družinskih in družinskih razmerjih, oziroma zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerjih, malo daljše ime, ker v enem členu piše, da je zakonska zveza veza med moškim in žensko. Enostavno, oziroma dveh oseb, med dvemi osebami različnega spola, tako piše. Če se pač črta to dikcijo različnega spola, se seveda reši. Kaj ti, če bi bil referendum, kaj boš glasoval za homoseksualce? Ne vem še. Kaj ne veš? Proti. Proti dodelitvi pravicam. Čeh. Ne, sploh, by the way, o pravicah človeških nimamo kaj glasovati. Človeške pravice grejo vsem. Okrogla miza o RTV Sloveniji, RTV Slovenija in medijih v organizaciji Združenja novinarjev in publicistov se je včeraj zavlekla pozno v noč. Seveda, če so sedeli v jazz klub Gajo. Tam so namreč ministrica za kulturo Majda Širca, direktor TV Slovenija Jože Možina, direktor Radija Slovenija Vinko Vasle, o medijih podkovana Sandra Bašič Hrvatin, poslanka SD Majda Potrata ter poslanec SDS Miro Petek razglabljali o položaju, poslovanju in programu RTV Slovenija, predvidenih spremembah zakonodaje in še marsičem. Jaz se spomnim, da je bil zapis v gradivu, mislim, da stranke zares ravno tak v zadevi medijev, medijske zakonodaje, da je politika zadnja, tista zadnja, ki bo prišla na vrsto pri odločanju o medijskih spremembah. Ne? Zdaj, vse, kar se tiče, kar se tiče obravnave RTV, je bila politika tukaj prva. Ne? Kaj ministrica, je pa naredila politika, trenutek, razen to, da vam je zvičala RTV pristaj? Zakaj hočete biti žrtev? Zakaj tako kličete so, da trpimo te, ker nas glave nam sekajo, noge nam režejo, vse to? Pa mislim, da se dobro volja. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. V sklopu praznovanja 20-letnice Kluba K4 bo danes do 25. maja v galeriji Kapelica na ogled fotografska razstava, ki jo pripravlja fotograf Miha Fras, na kateri bodo tudi predstavljeni posnetki iz časov, ko K4 še ni bila namenjena zgolj elektronski glasbi, temveč so v njej, oziroma v njem, kraljevale kitare, bobni in podobno. Ob 22. pa se bo klubsko dogajanje nadaljevalo tudi v kleti, kjer bo Aldo Ivančič legenda obudil 90. leta elektronike. Na velikem odru pa se mu bo pridružila skupina Stroj Mašin, na malem Random Logic in Peter Penko. Za vizualije bo skrbel Ata Neven Korda, poznan tudi kot Barbato Kanak. Iz kleti v klet, do končne zmage! Ja, jaz bi rekel, da se mi zdi ta specializacija kluba nekako tudi logična, glede na to, da se je vmes pojavila tudi Metelkova, recimo nekaj je nekako bolj splošno orientirana proti roku, recimo, ne, in z vsemi temi podžanri pač, ki pridejo, ne, tako da se mi zdi fajn, da se klub odločil, da gre v tako radikalno v klubsko glasbo. Ja. O 35-letnici delovanja in ustvarjanja orkestra Mandolina bo v dvorani Marjana Kozine Slovenske filharmonije nocoj ob 20. njihov koncert. Če ne utegnete danes, vabljeni tja tudi jutri. Posnetek, ki ga boste videli in slišali, pa je nastal v festivalni dvorani 12. marca. Še vreme, končno, grem na dopust. Česar se ne veselim sam jaz, ampak moj stric in tistih 17 ovc, ki jih čuva, da jih že končno postrižem. Glede na ta vročinski val, ki se obeta ta vikend, bo to da best. Tako da fajn se imejte tudi vi in glejte Vesti na vesti tudi v prihodnje. Pa pa!